Probajte to nalogo najprej rešiti sami, pa si potem pogledajte, kakšen je postopek in pravilna rešitev. Zaračunati moramo dolžino tetive, ki jo na elipsi s tole enačbo odseka premica s tole enačbo. Pa si dajmo to pogledati najprej v desmosu. Se pravi, če imamo neko elipso, ne, to je naša elipsa, in premica vidimo, da se sekata. In mi moramo zdaj zračunati razdaljo od tele točke do tele točke. To je ta naša tetiva, oziroma daljica, ne, med tema dvema presečiščema. Kako bomo to naredili? Najprej predlagam, da tukaj izrazimo x. Ne, dobimo 2y minus 6 in zdaj ta x ustavimo semle noter. Torej, 2y minus 6 na kvadrat plus 2y kvadrat minus 36 je nič. Dajmo tole kvadrirati, 4y kvadrat minus 24y plus 36 plus 2y kvadrat minus 36 je nič. Tole se odšteje, potem pa 4y kvadrat plus 2y kvadrat je 6y kvadrat minus 24y je nič. Vse skupaj lahko delim s 6, pa dobim y kvadrat minus 4y je nič. In zdaj izpostavim y, pa dobim y minus 4 je nič. y1 je nič, y2 je 4. In zdaj to, ne, ustavim semle noter, pa dobim še x1. Če ustavim nič, dobim minus 6. Če ustavim 4, 2 krat 4 je 8, minus 6 je pa 2. Kaj sem dobil? Dobil sem dve točke, ne, točko 1 pa točko 2. In to sta presečišči, oziroma to sta koordinati teh dveh presečišč. Ne, minus 6 nič, 2 4, ne, x, y, x, y. No in kako zračunamo razdaljo med dvema točkama v koordinatnem sistemu po formuli, ne, prav od točke 1 do točke 2, je pa tole koren, pa potem x2 minus x1 na kvadrat plus y2 minus y1 na kvadrat. Ne. In zdaj, to so pa te naše koordinate. Kaj dobimo? Dobimo 64 plus 16 in to je 80, se pravi ta razdalja, ne? In če tole, če dam tole pod koren, oziroma če to pod korenom zapišem kot 2 krat 4 krat, oziroma takole 4, 4 krat 4 krat 5, ne? 4 krat 20, ja, 4 krat 20, lahko tole dvoje korenama, ne, pa dobim 2 krat 2, kar je 4, pa pod korenom mi ostane 5. Se pravi, to je razdalja. Če še enkrat pogledamo v desmos, ne, od tele točke do tele točke. Se pravi, to je dolžina te tetive.